In akcija! Pozdravljen na zanječenem kanalu, moj ime je Ian in ti gledaš Duh jezik intervju. Evo, a smo redi na drugi del, še bolj juicy del intervjuja. Mal moram priznati, da tale intervju je bil mečka na pet, zaradi tega, ker so se z Rajano dotakali na res zelo takih tači tem, o katerih vsi govorijo, a Rajano dejansko tega nobeden še ni legit vprašal. Govorila smo o vseh razmerjih po oddaji, se pravi, kako je z Blažen, kako je s Kristino in pa še z enim fantom, ki ga tudi vsi poznate. Tako da vse to in še več nam bo Rajana zdajle povedala. In pozdravljen nazaj na Džungljenem kanalu, midva sva nazaj z intervjujem, ne je nič jasno, ker še zmeri snimava na isti dan, v isti sobi, tako da ja, ampak to je drug video že naslednji dan, tako da. Danes se bo posredotočila mečka na dogajanje po snemanju. Se pravi, ko se je oddaja predvajala, je bilo tebe kaj strah, kako te bo prikazal? Ful, jaz sem se tako tresla, že samo ko so predstavili na 24 ur naše une uvodne intervjuje, ja, je bilo grozno in sem bila samo, zakaj me je to predvajalo, zakaj se to ni predvajalo že, ko smo mi bili not in da ko bi prišla ven, da bi to že vse šlo mimo in da bi ta faza bila mimo in da bi vsi že vse videli. Ampak si zadovoljna s svojim nastopom, če lahko rečem? Ja, sem. Ja. Overall sem. Bi šla še enkrat, če bi... Ne na isti šov. Ok. Ali si še ostala v kontaktih s producenti ali so čist... Ne. Kaj to si... Aha. Ali si po oddaji do danes že dobila kakršnokoli povabilo vstop v drug resnični šov? Ja. Prosim, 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 povej mi kjer! Ne. A iz planete vaja, iz pop te vaja? Ne spem. I swear to God, no, jo moš mi povej! A samo eno ponudbo ali druga ponudba? Že več ponudb? Eno. Eno ponudbo. O, ne, moš mi povejati! A si v postopku pogajanja ali si bila guno, ne, ni ta oddaja za me? Nič od tega. Daj pa si dobila kontakt? Dolg časa nazaj že ali pred kratkim? Že nekaj časa nazaj. Ti si bila zelo aktivna na socialnih omrežjih. Ja? Zelo aktivna. Okay. Si bila, kaj, si se kaj pripravljala? Ne. Ne? Mogoče bi se mogla. Ja. Ti si bila tudi ena izmed ekipe, ena izmed oseb, ki jo je snemalec David kontaktiral zelo hitro, ko si začela prepoznavnost rast. Daj mi povej, kako sta se vi da prvo spoznala, kako je prišlo do tega kontakta? V bistvu je o meni napisal, če bi posnela par TikTokov, če sem rekla, da ja, so se dobila, zraven je bila tudi Sara. Ta Sara. A Sara, aha, okej. Okay. In bilo je zabavno, bilo zanimivo. Malo drugače, nisem ali še tega navajena, takih snemalnih dni za TikTok. Uh-huh. Bilo mi vse skupaj na nek način zabavno, novo. Si odkrivala? Ja. Vsem tem času, ko gledaš nazaj, a misliš, da je kakšna možnost, čist mečkana ali pa velika, da bi on lahko tebe izkoristil za hype? Mislim... ni se šlo to za neko izkoriščanje, ampak bolj kot za sodelovanje. On je tudi imel takrat že dokaj veliko bazo sledilcev, večje kot jaz, tako da dejansko ni toliko šlo, da bi on kradil nek hype ali karkoli, ampak pač samo nek kolep. Če bi lahko šla nazaj, bi njegovo prvo sodelovanje sprejela ali ne? Ne, ne verjamem. Midva sva se spoznala, ker sva se midva prvič spoznala. Sva se vidva z Davidom že spoznala, ampak je bilo to, ja, sta se že, ampak je bilo tukaj ne trije TikTok, ni bilo veliko, na začetku si bila. Okay. In pač mi, da sva se, jaz se drugač, kolikor mogoče zgnjam, ampak jaz se ne ujamem z vsemi. Ampak mi, da sva se res ful hitro jela, pa tako s njeno mami sem spoznal, tako na prvom dejtu. Res je. In je bil tako, res mi bil v redu vibe. Jaz sem pa potem vaja z Davidom, rečemo, dva meseca kasneje prvič srečal dol v Maxiju. Takrat je bil res off vibe, jaz sem bil tako, sem bil čudil, tako grozen sem imel občutek, ko sem res kapalafo, ken mehno otrok, ko sem te pač videl, ne. Takrat je bila pač vajna prva ta drama, ko se pač zblokirala, pa pač poj čez tri dni sta pa spet skupaj. Kaj je bilo takrat? To je bila čista prva... Ne bom tega komentirala. Ne? Ne. Ker je bilo čisto nekaj brezveznega in sploh ne vem. Pojel pa tudi, smo prišli do ene momente, ko sta pa začela tudi delati stvari, ko smo se pa vsi spraševali, kaj se dogaja še posebej v živo. Se pravi, z vsem vtismo poljubljena. Zdaj mogoče je prišel ta moment, ki bi mogoče to obrazložila tistem, ki se mogoče niso znali predstavljati, kaj bo ti zadi, kaj si razmišljala. Samo da, tako, da nam mogoče opišeš tvojo plat zgodbe. Okay, jaz in David sem imela dejansko tudi
off-camera nek odnos. Okay. Ker on je meni ful pomagal glede... na splošno, jaz nisem bila najboljša, nisem najboljša sprejela vso to pozornost. Uh-huh. Okay. In mi je dejansko pomagal tudi ful tako, pač kot prijatelj. In sem imela nek ful povezan odnos in ni bilo pametno delati to pred kamero, definitivno. A si ti pripravljena kaj narediti, če se njegovo javno blatenje v tebi ne bo nehalo, ali si pripravljena vse to bogotan pa počakati? Jaz sem taka, da sem ful spoštljiva. Kot sem rekla tudi na TikToku, jaz se ne maščujem in če se bo meni nekdo maščeval za neumne stvari, pa naj se na dolgi rok se tako pokaže pravi obraz in se ja. Zdi, da na dolgi rok lahko samo sebi škoduješ na tašen način. Preden nadaljujeva, bova 30 sekund posvetila današnjemu sponzorju, ki je A1. Bolkrat ne bi ti reče enkrat pokazal tale A1 Vibe paket, ki je trenutno znižan in pa te opomnil, da v tem paketu dobiš vojo za kar 6 mesecev brezplačno. Tako da, kakor bi jaz rekel, simple kapasul, A1 Vibe paket le za 12,99, zraven pa dobiš še vojo za 6 mesecev brezplačno. Straight up question, ali je Blaž prevaral Kristino? Tega jaz ne moram direktno vedeti. Ne vem točno, kaj se je z njimi dogajalo, kakšno je njihovo ozadje. Lahko, da je Kristina mislila, da sto ne dva skupaj, Blaž pa tega ni dojemal, kot da je to neka zveza. Okay. Tako da on lahko trdi, da nje ni varal, pa da je dejansko nekaj imel z drugimi puncami. Aha. Pa da je Kristina to jemala kot varanje, zdaj ne vem. Okay. Ne moram tega komentirati. Kako bi pa komentirala Kristinove besede, da sta bila vidva v kontaktu takrat, kaj ni bila ona da teoretično skupaj? Ja, jaz sem itak povedala vse Kristini, tako je, ko sem jaz stopila v kontakt z Blažem, ona je točno vedela, da jaz želim pač z njim imeti nek odnos. Zakaj pa poj prav, da ni vedela, da sta to delala za njim v hrbtam? Ne vem, zakaj je to na tašen način povedala. Mogoče laže za pozornost, ali kako bi ti to pisala? Ne verjamem, da laže, mogoče samo je ona toliko prepričana o to in ona govori svojo resnico. Ja, tako. Aha. Videla sta bila z Blažem v kontaktu, ker sta bila s Kristino skupaj, Blaž pa Kristina? V bistvu ne, ko sta one dva se razšla, sem jaz šele stopila v kontakt z Blažem. Okay. Prej mislim, da on niti ni smel stopiti v kontakt z mano. Aha. Pa sta se vidva po oddaji dala še eno priložnost, ali ne? Jaz in Blaž? Ja. Ne zares. Ne. Se pravi, sta sam hukapala? Ne, niti to ne. Aha. Nič, nisva imela nič, jaz in Blaž po oddaji. A si mu v prihodnosti prvajno začela priložnost, ali nikoli več? Ne vidim. Iskreno, zdaj, kot ga poznam zdaj in po vsej tej zgodovini, ki je bila in s Kristino in z vsem in to, ne vidim vsaj v bližnji prihodnosti, ne karkoli, da bi imela z njim. Jaz sem imel občutek, da je bil moment, ko si bila ti naenkrat na smučanju z bivšim, se dogovarjala in pogovarjala z Blažem in bila z Davidom. Kako bi to situacijo opisala? Jaz in Blaž... Pa sam to, da veš, po tem intervjuju boš ti pripravljena na fucking vse, tako da... Okay. Daj opis to situacijo s tremi različnimi moškimi. What's happening? Jaz sem Blaž svetak imela prijateljski odnos že od celega začetka, tako da z Blažem dejansko se ni nikoli nič dogajalo, več kot pač neko prijateljstvo. To lahko potrdim, to lahko obljubim, prisežem na starše, na vse. Okay. Potem... Smučanje z bivšim? Z bivšim, to je bilo slučajno, ker imava še vedno isto družbo, on je sicer bil z njegovimi fanti, jaz sem šla pol z mojimi puncami, nismo niti bili isti termin, smo se ujeli lih za ene 3 dni. Okay. Oni so prišli prej 3 dni in mi smo prišli pol 3 dni kasneje, 3 dni smo bili skupaj in mi smo pol ostali še za vikend. Tako da smo pa bi lahko dala Martinu kdaj še drugo priložnost? Ne še. Ne okay. Še. Blaž in Martin. Sta ful dora kolega. Ok. A jaz vidim trojčka v prihodnosti? Ne. Ne, definitivno ne. Ampak lepo je eno videti, da smo odrasle osebe in da se lahko pogovorimo in razumemo, ne glede na to, na kakšno imamo preteklost. Tako da to mislim, da je ful lepo. Evo, se mi smo že skor pri koncu, ampak imamo še eno vprašanje ali pa dve. Se pravi, predvsem to, da se je zdaj, I know it's so high school, ampak to, da sta zdaj začela Kristina pa David skupaj snemati, bodva realna za to, da tebe naredita jezno, ljubosumno, da dobijo reakcijo tebe. Kako bi ti ta obnašanje opisala? Če to izhaja res
iz neke želje po kolebu, ok, pač do whatever you want. Če pa to neko maščevanje, kot sem rekla, to ti mogoče dali neko začasno pričarano srečo, ki v bistvu spoh ni sreča, te ne osreči. Misliš, da bo Kristina tudi pošla do istega mnenja, kot si ti slej ko prej? Ja, definitivno. Sporočilo za Kristino, ker pogleda v kamero, kaj bi sporočila, kaj je tvoj mogoče nasvet za njo? Dvakrat premisli, preden se spravljaš karkoli delati na socialnih omrežjih. Ja. Ali bi rada gledalcem še karkoli sporočila? Vem, da imajo zdaj vsi enih mnenj. Jaz mislim, da sva danes odgovorila na res, jaz sem se res potrudil, da je odgovoriti na vsa vprašanja, tudi na Guna malo težja. Če potegneva črto, kaj je naslednje za Arijano? Fokusirala se bom na se. Ja. Delala pozitiven kontent, kontent, ki bo pač res izhajal iz mene. Uh-huh. Jaz mislim, da si se v vseh teh situacijah ogromno naučila. Žal se naučimo na situacijah, na izkušnjah. Bodmo realni, čez dva meseca bo že vse pozabljen. Jaz sem ful vesel, da sem te spoznal, da se poznava, tako da le mogoče pa narediva še en intervju čez pol leta, mečkam bolj zabaven, pa govorijo o kakšnih drugih variantah, tako da je res. Oh my god. Tako da, vi pa, napište kaj lepega dol Arijani, ne pozabiti, noben mu pošiljati, nobenih hate komentarjev, ker vsa ta drama je samo entertainment. And we love it. Tako da ljudi se ne definira po tem, kar se vidi na 6-sekundnih TikTokih, a ne? Tako je. Tako da lepo se bojte in se vidimo v naslednjem dolgem jeziku. Čau, čau! Bye!